Meditacija pred operacijo. Pred nami je pomirjajoča meditacija, ki jo lahko izvajamo pred operacijo, da bi se umirili in pripravili na sam potek. Pred operacijo in raznimi posegi je naravno in popolnoma normalno, da se počutimo napeto in zaskrbljeno. Naš um je morda poln vprašanj, dvomov in skrbi glede samega poteka in izida. Vendar pa je pomembno razumeti, da lahko meditacija pred operacijo pomaga umiriti naše misli, sprostiti telo ter pripraviti naš um na mirno in pozitivno izkušnjo. Prav ta meditacija je namenjena temu, da nam pomaga najti notranji mir in zaupanje med tem, ko se pripravljamo na operacijo oziroma na razne zdravstvene posege. Skozi ta proces se bomo osredotočili na svoje dihanje, si predstavljali pomirjajočo sceno ter ponavljali afirmacije, ki nam bodo dale moč in zaupanje v sam proces. S pomočjo te meditacije bomo lahko stopili v stanje globoke sprostitve ter se povezali z notranjim občutkom miru, ki bo prisoten med celotnim postopkom operacije oziroma med zdravstvenim posegom. Ta meditacija nam lahko pomaga umiriti naše misli in telo ter si pridobiti notranji mir in zaupanje pred operacijo in raznimi posegi. Pomembno je, da se meditacije lotimo z odprtim srcem in umom, ter ji dovolimo, da nas vodi skozi proces sprostitve in same priprave. Preden se lotimo same meditacije, si vzemimo trenutek, da poiščemo udoben položaj ter se skupaj pripravimo na to nepozabno izkušnjo. Udobno se usedemo ali uležemo, zapremo oči ter nekajkrat globoko vdihnimo skozi nos. Nato pa izdihnimo skozi usta. Ta proces nekajkrat ponovimo ter tako poskušajmo sprostiti svoje telo. Vdih. Izdih.
naslednji vdih in izdih nas le še bolj pomirja in sprošča. Vsak trenutek nam je vse bolj in bolj prijetno. Zaupajmo, varni smo, vse je v redu. Predstavljajmo si, da smo obdani s čudovito svetlobo, ki vstopa v naše telo skozi vdih. To svetlobo si zamislimo kot zdravilno energijo, ki prežema vsak del našega bitja. Prežema vsako celico na našem telesu. Osredotočimo se na katerokoli bolezen, težavo ali nelagodje, ki ga doživljamo ta trenutek. Zdaj si pa predstavljamo, kako to breme izstopa iz našega telesa, kot temna megla ali težka oblika, ki jo pošiljamo v svetlobo, da se spremeni in transformira v pozitivno ter dobro energijo. Pošiljajmo zdaj vsa svoja bremena, vse svoje težave in skrbi. Naj gredo v to čudovito svetlobo. Mi jih ne potrebujemo več. Le čistimo se in zdravimo. Pošiljajmo stran vse, kar ne potrebujemo več. Vse to odide od nas kot temna svetloba, ter se transformira v brezpogojni, čudoviti, bleščeči se svetlobi. To je ljubezen, ki nas zdravi, ljubezen, ki nas pomirja. Začnimo z opazovanjem svojega dihanja. Še bolj bodimo pozorni na občutek, ko vdihnemo in zrak vstopa v naše telo, ter na izdih, ko zrak izstopa iz našega telesa. Zavedajmo se vsakega svojega vdiha in izdiha. Z vsakim izdihom postajamo vse bolj sproščeni in mirni. Z vsakim izdihom se osvobodimo vsega, kar nas obremenjuje. Se čistimo.
Med dihanjem si predstavljamo, kako v naše telo prihaja sveža, pomirjajoča energija. Med izdihom pa izdihujemo vse svoje napetosti in skrbi. Izdihujemo vse, kar nas obremenjuje, vse, kar nas skrbi, vse, kar ni dobro za nas. Zdaj si pa zamislimo, da smo na čudovitem, mirnem prostoru, nekje v naravi. Lahko je to na plaži ob sončnem zahodu, morda nekje v gozdu med šumenjem dreves na gozdni jasi. Ali morda na gorskem vrhu s čudovitim razgledom na prekrasno dolino. Ni pomembno, lahko smo kjerkoli si želimo. Čim bolj si predstavljamo vse podrobnosti svoje okolice, v kateri se ta trenutek s svojimi mislimi nahajamo. Predstavljamo si barve, ki jih vidimo. Zvoke, ki jih slišimo. Vonje, ki jih vonjamo. Predstavljamo si vse, kar opazimo. Še bolj se poglobimo v to vizualizacijo, ter si predstavljamo, kako se počutimo v tem mirnem in prijetnem okolju. V sebi začutimo ta občutek miru in sprostitve, ki prihaja iz okolice v nas same. Z vsakim vdihom in izdihom se počutimo še bolj prijetno in še bolj lepo. Občutimo hvaležnost za ta občutek miru in sprostitve. Hvala.
Zdaj si ponavljajmo pomirjajoče afirmacije, ki nas bodo pomirile ter nam dale občutek miru in sprostitve. Te afirmacije lahko večkrat ponovimo glasno ali le v svojih mislih, da še bolj okrepimo občutek miru in zaupanja. Moje telo je močno in sposobno hitrega okrevanja. Imam zaupanje v svoje zdravnike in medicinsko osebje. Vsak trenutek sem boljši, boljša in močnejši, močnejša. Moj um je pomirjen in moje srce je polno zaupanja. Moj um je pomirjen in moje srce je polno zaupanja. Moje telo je sposobno premagati to oviro in si jo pomoči. Vsak dih me napolni z mirom in spodbudo. Vsak dih me napolni z mirom in spodbudo. Z vsakim novim vdihom postajam bolj zdrav, zdrava in močan, močna. Sproščam se in zaupam procesu. Sproščam se in zaupam procesu. Veselim se zdravega in srečnega življenja po operaciji oziroma po posegu. Moje misli so pozitivne, moje srce je polno ljubezni. Moje misli so pozitivne, moje srce je polno ljubezni. Sproščam se ter zaupam procesu. Vsak del mojega telesa deluje v popolnem ravnovesju in harmoniji. Vsak del mojega telesa
Zdravje in vitalnost sta moji naravni stani. Moje telo je sposobno izločiti bolezen ter se obliti zdravilno energijo. Zaslužim si biti zdrav. Zdrava in srečen, srečna. Zaslužim si biti zdrav, zdrava in srečna, srečna. Zaslužim si le najboljše in prav je tako. Zdaj se počasi osredotočimo na vsak del svojega telesa. Začnimo stopali na svojih nogah ter se postopoma premikamo navzgor proti glavi. Ozavestimo vsak del svojega telesa. Medtem, ko osredotočamo pozornost na vsak del svojega telesa, si predstavljamo, kako se mišice sproščajo in postajajo težke, ter se tako še bolj poglobimo v občutek sprostitve in miru. Zdaj pa le potujmo po svojem telesu. Bodimo pozorni na še morebitne napetosti v svojem telesu ter se še bolj potrudimo, da vse te napetosti sprostimo. Okolikor začutimo še kakršnokoli napetost v svojem telesu, ozavestimo ta del ter si predstavljamo, kako bela svetloba zdravi ta del. Kako z vsakim vdihom in izdihom postajamo vse bolj sproščeni
Le dihajmo, dihajmo, ter se ozdravimo kakršnekoli napetosti. Sprostimo to napetost. Sprostimo se. Začutimo, kako je zdaj vsak del našega telesa oblit s pozitivno ter zdravilno energijo. Počutimo se močnejše, počutimo se osvobojene. Zdaj se dobro zavedamo, da smo napolnjeni s čudovito energijo in da bo vse v redu. Vse bo točno tako, kot mora biti. Zaupamo ter se popolnoma predajemo tej čudoviti energiji. Tej čudoviti energiji v nas samih. Predajamo se ljubezni, predajamo se Božjemu vodstvu v nas samih. Popolnoma zaupamo. Vse je v redu.
Ko smo pripravljeni, počasi začnimo ponovno zaveščati okolico okoli sebe. Ko želimo, lahko odpremo oči ter se zavedajmo svojega telesa na stolu ali ležišču. Začutimo podlago oziroma tla pod nogami. Bodimo pozorni na občutke sprostitve in miru, ki smo jih dosegli med to meditacijo. Ter si obljubimo, da bomo to stanje zadržali, ko se pripravljamo na samo operacijo oziroma na poseg. Ko zaključimo to meditacijo, si vzemimo trenutek, da se zahvalimo samemu sebi za čas, ki smo si ga vzeli, da smo se osredotočili na svoje notranje stanje. Zavedajmo se, da smo s tem korakom naredili pomemben korak pripravi na samo operacijo oziroma na zdravstven poseg. Pomembno je razumeti, da je ta meditacija le ena od mnogih orodij, ki nam lahko pomaga pri soočanju s to situacijo. Medtem, ko se premikamo skozi prihajajoče ure in dneve, se spomnimo tih občutkov miru in zaupanja, ki smo jih ustvarili med to meditacijo. Kadarkoli si želimo, se lahko vrnemo na to meditacijo. Vedimo, da smo močni ter sposobni premagati vse izzive, ki jih prinaša sama operacija oziroma poseg. Sledimo navodilom svojega zdravnika, zaupajmo v medicinsko osebje, ter verjemimo v proces okrevanja. Pred nami je novo poglavje in ta meditacija nam je dala orodja, ki nam bodo pomagala pri soočanju s tem izzivom. Sprejmimo ta trenutek miru in zaupanja, preden se premaknemo naprej, pripravljeni na vse, kar prihaja. Naj bo naše srce mirno, naš um osredotočen in naše telo močno. Odprimo se za najboljše, vsi si to zaslužimo. Prav v teh trenutkih, ko se soočamo z izzivi, kot je operacija ali razni zdravstveni posegi, za katere nas skrbi, naš um in telo
potrebujeta še posebno nežnost ter podporo. Dajmo si jo, zaupajmo. To meditacijo zaključimo z lepo mislijo. Smo kot drevo, ki se korenini v zemljo in smo povezani s svojo notranjo močjo. Naše telo je tempelj, ki se pripravlja na zdravljenje. Vsak vdih nam prinaša občutek miru ter zaupanja. Operacija oziroma zdravstveni poseg je le korak na poti do našega celjenja. Naša notranja moč je večja, kot si sploh lahko kadarkoli zamislimo. Zaupajmo in vedno imejmo v mislih, da smo podprti ter vodeni. Božja ljubezen je vedno z nami, nikoli nismo sami. Srečno in hitro okrevanje. Velik objem sem vam dal.